Zdaj vas spet na stranke, ki kandidirajo letos, teh je najmanj 500 in težko je slediti, kdo so, kaj hočejo in kaj ponujejo. Ponavadi je odgovor preprost. To so brezvezniki, ki hočejo naš denar, ponujajo pa govno zapakirano v lep darilni papir. Ampak, ker ni dobro biti tako ciničen, bomo natančneje o strankah povprašali našega liberalnega strokovnjaka za politično korektnost in ustanavljanje novih strank. Lepo prosim, pozdravite našega korespondenta Jerneja Celca. Hej, živjo. Gospod Celec, kaj se dogaja? Zakaj imamo kar naenkrat toliko novih strank? Spoštovani gospod Godler, končno smo dosegli enakopravnost za vse. Če si včasih za ustanovitev nove stranke potreboval znanje, izkušnje, integriteto, potrebuješ danes samo eno stvar. Internet. Internet je kot doping. Vsak, ki ga ima, je lahko zmagovalec. Danes lahko politično stranko ustanoviš, če imaš internet in 200 podpisov. Se pravi, jo lahko ustanovi vsak, ki ima Facebook profil z več kot 200 všečki. Torej je povsem realno, da v prihodnosti nastanejo stranke, kot so Gibanje Komotarja Minute, Državljanska lista Jureta Godlerja ali pa Zavezništvo Denise Dame. To je praktično isto zavezništvo kot pri Alenki Bratušek, samo da so tigrasti štikli tukaj v zlato-srebrni kombinaciji. Čakaj malo, jaz sem razmeril, zelo nevedno. A me kecate? Internet pa 200 podpisov, to je vse, kar v Sloveniji rabiš, da kandidiraš. Skoraj vse. V bistvu, poleg 200 podpisov, rabiš še vlogo za registracijo, zapisnik ustanovnega zbora, logotip stranke in pa nek program in statut, ki pa je na politiki, pa je v politiki dobiš na enak način kot magisterij. Potegneš ga z interneta in spremeniš naslov. Čakajte malo, gospod Celc, vi ste dejansko uspeli zbrati vso dokumentacijo za ustanovitev stranke. Pa koliko tednov vam je pa to vzel? A mislite te zadeve? Ja. To sem zbral, to sem uredil vse med tem, ko sem bil na malci vaši menzi. Naslov sem dal Stranka za krajše čakalne dobe. 200 ljudi je podpisalo, ker je mislo, da gre za zdravstvo. V resnici gre za krajše čakalne vrste v menzi. Naša edina zahteva je, da kuharce delajo hitreje in ne šparajo s krompirjem. Tebe gledam, Jožica. Tebe. In veste, gospod Godler, kaj je najboljši del te zgodbe? Da neka stranka prejme proračunski denar, sploh ne rabi zmagati na volitvah. Dovolj je, da dobi 1% glasov. Sploh ne rabi zmagati, da si zmagovalec. Če to ni liberalno, potem ne vem, kaj je. Pri volilni udeležbi okrog 50% potrebujete samo 9000 fanov in vaša stranka bo naslednja 4 leta vsak mesec na račun dobila približno 6000 evrov. Kar naenkrat Državljanska lista Jureta Godlerja sploh ne zveni več kot tako slaba ideja, ne da? Prav res, da ne. Prav res, da ne. Jaz mislim, da smo pravkar ugotovili, kje bomo dobili proračun za naslednjo sezono. Si zapisal? Ok. Ja, in ravno zato, ker imamo letos tolikšen nabor teh strank, sploh ne vemo, katere se dejansko želijo boriti za spremembe in katere samo iščejo proračun za nakup novega vodnega skuterja. Da jih pobliže spoznate, smo za vas pripravili kratek vodnik po političnih strankah za prihajajoče volitve. Mi dovolite? Izvolite. Evo, pa si oglejmo katalog slovenskih političnih strank, kolekcija Pomlad poletje 2018. Na volitvah bo tudi tokrat prisotna stranka Socialni demokrati. Stranka, s katero ni prav nič narobe. Dokler se ne spomniš, da nam je dala Boruta Pahorja. Jajks. Kot drugi od klasikov se v boj podaja stari maček Desus, stranka penzionistov, ki jo bo vodil Karl Erjavec, dokler ne bo sam postal penzionist. Zadnja od klasikov pa je stranka SDS, ki pa letos stopa na volitve s popolnoma novim vodstvom in spremenjenim pogledom na svet. Ne, zavam se. Pač SDS je to, en človek, kaj ste pričakovali kaj drugega? Na volitvah pa ne bo manjkala niti Nova Slovenija. To je stranka, ki jo je dolgo časa vodila Ljudmila Novak, nato pa žogo povsem prostovoljno podala mlademu nadebudnežu Mateju Toninu. Podobno kot je Goran Dragić žogo podal Luki Dončiću. Samo da v primeru Nove Slovenije to zgleda takole. Pridobivanje mladih voljivcev? Obkljukano. Seveda pa bo na seznamu tudi stranka SMC,
Stranka modernega centra, včasih znana kot stranka Mira Cerarja, včasih znana kot dajmo voliti to, mogoče bo dobro. Potem pa sta tu še Levica in koalicija Združena levica. Posebnost teh dveh strank je, da lahko glasujete za eno, brez da bi vedeli, za katero ste. V volilni ponudbi je tudi stranka Alenke Bratušek, ki se je včasih imenovala Zavezništvo Alenke Bratušek. Očitno so pri spremembi imena mislili, da je bila beseda zavezništvo tista, ki je ljudi odvračala. Z nami bo tudi stranka z imenom Andrej Čuš in Zeleni Slovenije, kar zveni kot ime ansambla, ki igra na gasilski veselici. Več glasov bi si lahko obetali, če bi se enostavno imenovali Ansambel Andreja Čuša in Kalamari. Seveda bo na volitvah sodelovala tudi Slovenska ljudska stranka, ki jo trenutno vodi ta človek. V bistvu je ne, to je kar en tip z interneta, ampak itak noben ne ve, kdo jo vodi, tako da bi lahko komod bil ta tip. SLS-u bodo na volitvah družbo delale tudi druge pozabljene stranke, kot so LDS, SNS in PS, ki so volitve bolj kot ne že poslale v PM. Kot zadnji izmed povratnikov boste na volitvah sodelovali stranka Solidarnost za pravično družbo in pa Piratska stranka Slovenije. Slednja se zavzema ali za svoboden internet ali pa za mejo v Piranskem zalivu. Ne vem, ni mi čist jasno. Sedaj pa k novincem. Prvič bo na volitvah stranka Dobra država, ki napoveduje boj proti korupciji, in pa Lista novinarja Bojana Požarja, ki se bo glede na simbol zavzemala za boljšo srčno kirurgijo ali pa za ljudi s strtim srcem. Ne vem, po volitvah jih bo kar nekaj, tudi znotraj te stranke. Na levici sta bile ustanovljene stranki Skupaj ter Socialistična partija Slovenije. Da, spremljate oddajo iz leta 2018 in ne ponovitev iz leta 62. Na drugi strani na desnici pa sta nastali Gibanje Zedinjena Slovenija in pa koalicija Združena desnica, kjer sta moči združila Aleš Primc in Franc Kangler. Za to stranko je znano, da nasprotuje istospolnim zvezam, zato na prve volitve vstopa kot Združena zveza dveh moških, Aleša Primca in Franca Kanglerja. Kot zadnja pa je novinec tudi Lista Marjana Šarca, ki trenutno vodi v anketah. Volili jo boste, če mislite, da lahko svež obraz reši državo. To smo sicer mislili že dvakrat, ampak hej, baje da v tretje gre rado, ha? Pa srečno sem skupaj. Najlepša hvala našemu korespondentu. Upam, da nam je kaj bolj jasno, kaj nas čaka po volitvah. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!